Kaj pa, če nismo terapevti, a ne? A se pa lahko pridružimo tem vašim delavnicam? Ravno, ravno v tem je vic, da to, po domače rečeno, ne igra nobene vloge, seveda. Ravno zato sem rekla, moja specialnost je v tem, da vsi boste dobili točno to, kar rabite. Tisti, ki so terapevti, bojo brusili krempljce in se učili in sami videli na vsakem trenutku, kje se nahajajo, ker kadar imaš, kako reče, hic Rhodus, hic salta, pomeni, takoj lahko iz prakse vidiš, a obvladaš, ne obvladaš, kje si, kaj moraš se še naučiti, kaj moraš še premakniti. Mislim, da je to izredno, izredno dober poligon za vse, ker sploh terapevte, zato da vidijo, koliko obvladajo, koliko so potrpežljivi, koliko morajo se še učiti. Mislim, da je to izjemno, izjemno dober trening za vse prisotne. Hvala. Prosim. Povej, Marjo. Je v redu, sliši se dobro, le, krasno. Super. Čuj, gre za to, res je. A veš, ljudje, ne vem, evo, Tanajo poznaš, poznamo se, mislim, da 6-37 let. Ti bo lahko, pa je rekla, nikoli in nikdar, ker je dostkrat zdaj z mano, velikokrat, ko delamo kakšno tematiko, in je rekla, nikoli in nikdar se nič ni ponovilo enako. Pa smo obravnavali podobno tematiko, ali enako tema, nikoli in nikdar. Res je, moje delavnice so vedno unikatne, zaradi tega, ker jaz ne prenesem dolgočasnosti enega in istega ponavljanja, vse veš, takega pa vse molimo na ta način. Mora biti malo smeha, mora biti kaj dobrega za pojesti. Sicer ja ne pijem, ampak tudi za popiti kakšenkrat, tudi se za posmejati. Treba znati jokati, treba znati se smejati, treba znati biti življenjski v končni fazi. A veš, kaj ti pomaga tisto, po domače rečeno, če samo molimo? A? Mogoče anekdota. Ko so vprašali enega učitelja, če učenci, če bomo se zelo potrudili in naredili, ne vem, 10 ur, 12 ur na dan, se učili, v kakšnem času bomo napredovali kot bitja? Pa jim je odgovoril, v 10 letih. Reče, aha, kaj pa, če bomo samo to delali, samo se učili, posvetili temu nič drugega, rekel, v 20-ih. 23. Kar Ker ja. pomeni, treba živeti tudi. Res Treba bo tudi treba živeti. doživeti. A veš, tudi kakšno sladico, a ne Mario pojesti, kakšno dobro tako, da brbončice malo zaživijo. Treba znati tudi pojokati, treba znati, vse je treba znati, treba biti življenjski. Mislim, saj jaz iz izkušenj lahko povem. Na greni misli, da ko bojo resni, pa bo strogi, pa bo sam to, pa sam to, pa sam to. Enostavno, več kot to, ti ne moreš sprejeti. Ne? Ja, res Gre, je, ne glih to, ne? In moreš. ti, kar je viška, jaz včasih na kakšnih Čas. predavanjih jim rečem, lej, uro pa pol, pa naredimo tečaje s hrano, lej, 4 stvari se te zapomnili, več se jih ne boste, pa jaz vam jih lahko Absolutno. 50 povem. Ne boš si zapomnil, konce, ne? In točno tako, kot praviš, lej, treba živeti, ne? Treba je vse. Absolutno. Je čas, ko moramo biti tudi zelo resni in resno neke stvari vzeti na res. Ampak v glavnem je pa tu čas za smeh, za ples, za petje, za gibanje, za marsikaj takega, kar se mi zdi, da nam manjka. Resni, ja vam bom že povedala, kdaj bomo morali biti resni. Če ti lahko samo to anekdoto, v bistvu je malo Vej. hecna, ampak je anekdota. Ne? Ko sem jaz, ne vem, po mojem že ne trikrat me je roknila možganska kap, pa jaz nisem vedel, zakaj se gre. Ne? Ja.
naredil meditacijo, tako, to pa po 2 urah je zginilo, pa sem bil spet dober. Enkrat sem pa zdravnico poklical, rekla, takoj na urgenco, možganska kap, šibaj, oni mene tja, pridem na nevrološko, mi vse analize poberejo, kri, to, uno, vse tretje, pa pride primarij. Prav, a se lahko mi dva takole, ne medicinsko, ampak dva moška pogovoriva, en z drugim. Sem rekel, gledaj, že 3-4 ure sem kle, zato sem kle. Rekel, stari moj, po vseh papirjih, pa po vseh smo tebe videli, ti imaš možgansko kap. Prav, ti imaš odlično kri, dobro, malo počasno, srce ti nekam šoftko bije, ker sem nizek utrip, mu ni bilo jasno, sem rekel, ne meš pikati, ker imam 38 utripa. In to je normalno. In potem sem jo vse pregledal in rekel, pa to ni normalno. To nikaj ne špila, ti imaš vse znake možganske kapi, ti si top. Kako le ne gre skrb? No? In tako smo prišli pol do 5G antene. Ne? Rekel, jaz to še nisem videl, ker prosim, jaz po pravici povedal, jaz ne vem, kaj ne s tabo naredim. Pronoč pa je domov, ne? Pa sam sebe malo kontroliraš 24 ur in to je to. Ne? Toliko medicine. Ne? Pa o tehniki pa. Rabiš absolutno zaščito, dodatno, osebno zaščito, na večjih, Ja. ni samo to, kar je, ti bom pol, da res pridi, pa bomo naredili, boš takoj vedel. Ne, saj sem šel tam stran, le, ni imel smisla, ker Vem, meni da se to ni, ponavlja na ampak glavo. vpliva Ne, pridem, le, kakorkoli, dobro. ne da te bom strašila, ali ne vem kaj, v vsakem primeru. Se veš, od nečesa bomo morali oditi, jaz bom tudi odšla zaradi Od smrti. srca, ampak razumeš, upajmo samo, da to ne bo lih jutri, a ne? Preveč Tako, ljubezni ali za kaj drugega? prosim? A to zaradi preveč ljubezni ali kaj drugega? Srce je prašilo. Ne, od nečesa bo treba oditi, Tako razumeš? pravijo poslanci, umre od smrti. Točno to, veš kaj jaz, kar se tega tiče, lahko moje srce, nekaj tazga podobne tvoji zgodbi, bo samo se ustavilo, ampak kolikor vem, ne bo toliko jutri, tako da bomo lahko speljali delavnice. Še en srednji. Ne bo. Ok. Tople. Ok, še kakšno Dobro. vprašanje? Ne biti. Dobro, ali ta nehala Ne vidi, biti, da me že živi delate? vprašajte. Pa jaz res ne grizem, sploh zdaj, ko imam take razčesane zobe. Jaz. Jaz bi imela še eno vprašanje, Siona. Povej. So terapevti, pa smo ljudje, ki se ukvarjamo tako, nepriložnostno, ampak po srcu delamo določene stvari, ki prihajajo samo po sebi, ki se ti kar odpira. Je težko preskočiti, oziroma se da zvedeti, kakšno je tvoje poslanstvo, ki smo prišli. Meni si povedala, skod prihajam. A In dobro, te tvoji so, skozi imamo ti občutek, imaš da. srečo, a veste, eni imajo srečo, da prihajajo iz takih mehkih sistemov ali pa planetov, ki dovolijo malo lajše zadeve, eni pa prihajajo tam, ki so strogi, ki pejno rad zmarelo in jaz moram ubogati. Torej, jaz skozi fehtarim, pa dajte, pa pomagajte, pa to, pa uno. Ne vem, kaj eni na to uho slišijo, eni so pa bolj trmasti, pa bolj ojstri, rečejo ne. Da, vedno pa dobite, vsaj kot imaš izkušnjo, dobite pa Neko alat, izhodišče. v bistvu neko izhodišče, kako Ja. si pomagati. Vedno se dam, se veste, jaz sem znana po tem, da skozi prosjačem okoli, če se le da, da malo bojo milostni. Tako da vedno nekaj profitiramo in rata na to temo. Lej, poglej, Hotel sem od teh zdaj, ki so ja, terapevti. samo vprašati, Ja. glede na to, kar se mi dogaja, a pridem skozi postopoma počas do tistega, po kaj sem prišla sem, ker se mi zdi, da še nisem čist Ne, ne, tam, ne, oziroma Anuša, da ne počnem Anuša, tega, pogledajnica moja. a veš. Zadeva je taka, to ti hočem reči. Ko smo štartali ekipa pred 36 leti, nobeden od teh zdaj, ki so terapevti tu, res terapevti, niso sploh razmišljali o tem, da bodo terapevti,
Prišli so čisto zaradi osebnih zadev, zaradi napredka, duhovnosti, teh težav, unih težav. Danes so lahko brez neke lažne, ko ponosna mama rečem, kar urang dobri terapevti. Tako da tukaj, kakor ti rasteš, kako ti se osvobajaš, ne se postavljati limitov, ti se zdaj ne čutiš. Who knows, kaj bo čez eno leto? Pusti, kakor boš rasla. Torej, dejansko delavnica, to vam pa lahko garantiram, bo izvabila iz vas najboljše, tudi najslabše, najboljše, kar vi premorete. In če Kar to veste. pomeni, in kar ste, in jaz vam nič ne morem dati. Ljubi stvarnik vam je vse dal. Jaz sem reč, ne morem dati, jaz vas lahko samo pomagam, da se spomnite, kaj ste dobili, kaj preden ste se, ne vem, urozali, preden se to ali uno zgodilo, kaj ste dejansko vi vse bili in kaj je potencial znotraj vas, kar obstaja znotraj vas. Vi se boste to spomnili, ja vam tega ne morem dati. Ne morem vam nobeden. Če nekdo trdi, da vam lahko to da, se laže. Nemogoče. Vi vse imate že znotraj sebe. Torej, samo iz teh unih razlogov, mogoče zaradi takih izkušenj, zaradi karme, zaradi, saj veste, delali smo napake, zaradi te najhujše, verjamte mi, najlažje odpustite vsem drugim kot samemu sebi. Najtežje odpustiti samemu sebi, če smo ga kaj biksali. To vam jaz lahko povem. Iz Res izkušenj, je. verjamem. Iz teh izkušenj, dejansko je najtežje. To je umetnost. Zaradi tega, ker vse bolj in bolj odpiraš zavest, vse bolj in bolj se zavedaš, kdo si in kaj si, se kriviš, kako si lahko zglajzal. Vse vi imate. Vi ste. Kaj pravijo naj Ogbandino pokojni? Vi ste največji čudež na svetu. Vse je znotraj vas. Vse ste že dobili, stvarnik vam je vse že dal. Vi ste najboljša verzija sebe, ki je pozabila, kdo je v resnici in kaj. In jaz se bom po svojih močeh, znanju, tem, kar je, potrudila vam pomagati, da zbezate to iz sebe vun, ko bi rekli, to ti štojerce. Stojan, si hotel nekaj vprašati prej? Reči Stojan, kaj si, povej. Jaz nimam pojma, za kaj gre. Najboljše. Stojan, to je Ti sam pridi. najboljše. Ti pridi, odpri se in potem se bo začelo dogajati. Ko se ti bo začelo zlagati ne matrice, ampak scheme in ne vem, kaj boš rekel, pa sem ja prfuknjen, ali je tole, ali kaj je, ali kako, kaj jaz vse to vidim, ali je to, ko ti bom jaz rekla, ja, Stojan, res je, to in ti razložila, kaj, bi rekel, meni se čisto odpeljal. To je fajn, to se veselim. Nisem prebral programa oziroma videl, ki je pisalo, kako bo to izgledalo, in sem mislil, da je samo današnji pogovor. Sem te... Ne, današnji pogovor je neka Samo živijo. uvertira o tem, da vam mal bolj, se ne moreš toliko vsega, se pišemo, razlagamo vse, ampak še vedno mislim, da je najboljše, ko vi vprašate koža na kožo, ravno zaradi tega, ker vse sorte se bo. To, predvsem je pomembno trenutno, da boste na teh nezavednih nivojih začeli odpirati svoje kanale. Odpirati še bolj, ne da vi nimate, ampak še bolj in se učili, kako to početi, kako to nadzorovati, kako se zaščititi. Kako v bistvu, kar ni, a veste, poglejte, relativno mladi, pustimo stati, ampak relativno mladi umirajo izjemno dobri terapevti zaradi tega, ker pozabljajo nase.
Torej, prva zadeva je, ko vi začnete karkoli početi, morate vedeti, kaj počenjate, kakšna pravila igre so, kakšne zakonitosti so. Ko, a veste, ne sme biti tisto, kar rečejo naši južni bratje, videla žaba, da se konj podkiva in ona digla nogo, kar pomeni, mora biti vse varno, vse mora. Vi, če začnete operirati z enimi novimi energijami, vi morate vedeti, kako klicati, kako se zaščititi, kako postaviti mejo. Vse vi to morate vedeti in vse se boste to naučili. Mene so tolikrat poskusili ubiti na fizičnem nivoju v tem življenju, da sem se morala dobro strenirati na to temo, sicer ne bi šlo brez Božje milosti, ampak res, res. Zato je tudi postopoma in se gre, zaradi tega, ker vi potem vključujete posebne še zaščitne metode, posebne, učite se prepoznavati, da vas vodijo vaši vodniki, da prepoznavati svojega glavnega vodnika, ki ponavadi regulira vse ostalo. Vse boste se naučili, da je vodeno. Stojan, to je jaz prvič, ko sem slišala glas znotraj moje betice, sem rekla, jaz sem godna za upolje, 100% sure. To je bilo tako močno, to je tako v moji betici zabobnelo, sem jaz začela okoli gledati taki in dan danes, to je toliko dolgo od tega, dan danes še vedno preverjam, a sem slišala vsi tisti, ki komunicirajo, preverjam, sprašujem, ker najlažje je, vse veš, najlažje je na nek način se zgubiti, pa misliti, vse veš in vse znaš. Vedno je dobro, če na nek način gledaš v refleksijo. Prvo, kar govoriš, drugemu preveriš, koliko je tebi to namenjeno, potem, ko preveriš, da ni to najbolj tolk tebi, sam delček, potem rečeš, ok, pa začneš talati na svete. Tako da jaz recimo prvo preverim vse pri sebi, koliko je zame to velja, potem šele v narekovaju talam na svete. Aha, naša punca, a vidite, mi imamo velike punce, male punce, Pa še manjše punce. pa že manjše punce. Enega fanta. Ja, edinega, blaženi med ženami, ne? Pa to nisem jaz. A ne, ti nisi, čeprav, jo, A ti. mucice, a ti, ta velika, tudi a ti, jaz pridem Tam. šele nekje od zadaj, če pridem. Dobro, stojim, dejansko tebi lahko povem, da ti imaš toliko znanja, da dejansko bolj rabiš se tega vse to sortirati v glavi. Tudi prihajaš iz sistema, ki je izjemno, izjemno informativno dobro podkovan, hvala Bogu. In ene stvari ti bojo šle zelo hitro, bolj bo trajalo, da boš verjel samemu sebi, preveril, a slišim dobro, a je to res, a se mi blede, ali ne vem kaj, tukaj ti bo več časa vzelo kot to, da recimo hitro pogruntaš, kako stvari stojijo. Zelo. Ampak verjamte mi, ne glede na to, ali gremo z leva ali z desna, pot nam je manj ali več ista. Če se moramo tukaj dobiti, čisto vse ene, zgoraj, od spodaj, ali levo ali desno, moramo tukaj se dobiti. Tako da ne obstaja boljša, slabša. Eni bojo zelo hitro to usvojili, eni nekaj drugega. Eni bojo preskočili nekaj, pol bojo cepetali nekaj časa, ker je pretežko. Ker dejansko vedno moramo upoštevati tisti najslabši naš del. Meni je Najšibkejši. recimo, prosim, Najšibkejši. najšibkejši, meni je recimo to zemeljsko, ovo zemeljsko, fizično, takole, Motorika. Take stvari,
obstati, biti na zemlji, najraje bi pocvirnula, takih nas je več. In potem iz prakse, kako sem sebi pomagala, kako se soočaš s takimi bolečinami, težkimi zadevami, kako ti ne gre najboljše, nisi nekaj veliko nosen, pa tak naduvan, pa ne vem kaj, zaradi tega, ker veš, kako si zelo, zelo težko plužil, koliko ti je bilo težko in razumeš v bistvu biti. Ne gre samo za to, da imaš znanje, point je, da iz lastne kože veš, koliko so ene zadeve težke in da v bistvu resnično se trudiš pomagati biti. Ne, da si dober. Kadar nekdo reče, ona je dobra. Ne, to ne gre za dobroto, to gre za to, da biti razumeš. Ker razumeš samega sebe. In nisi, enkrat je ena ženska rekla, da učitelj, mojster mora biti tam nekje gor, pa ne vem kaj, pa zviška gledati, pa ne vem ono. Zdaj nekaj, nikoli, nikdar, niti v tem življenju, verjetno, niti v kakšnem naslednjem ne bom taka. Zaradi tega, ker Bog, stvarek je tam nekje gor, zgore. Čau, Sandra. Stvarek je tam nekje zgoraj. Mi rabimo nekaj pritlehnega bolj, da lahko nam razloži, kaj je tam zgoraj, če kaj ve, a ne? A veste, kako, ko ti moraš, ne vem, živeti 3D življenje, bolite koleno, bolite glava, bolite tole, moraš se znati tukaj in zdaj pomagati. Ker to znanje, če je samo znanje, tudi dihanje, tudi ta metoda, tudi ona metoda, mora biti uporabna. In vi to rabite, da je uporabno za vas, za koga drugega, za familijo. Pogovarjali smo se lih o uporabnosti vsega. Tantra je recimo izjemno dobra, ampak če ne uporabljaš doma, s partnerjem, z možem, da živi, da krepiš energijo, jaz mislim, da nima take vrednosti. Škoda je. Škoda je časa, denarja, če to nekje ne uporabiš v neko najviše dobro familije, partnerja, širše okolice. A ne? Dobro. Jaz sem vas bi vse rada lepo pozdravila. Mene je Vanda pripričila, od včera je bila pri vas. Ja. Tudi paprike vam je prinesla moje. Je, odlično, najlepša, hvala. So domače bio pridelane. Ampak super. Najlepša, hvala. To zanima. Pač jaz sem izven Ljubljane. In če kdaj ne bi mogla priti na predavanje, je možnost Zooma, posnetka ali karkoli? Veste kaj, posnetek ne, zaradi tega, ker, mislim, načeloma, ampak rajši, če se le da direktno, zaradi tega, ker ravno to, kar sem prej pravila, je vic v tem, da je preslikava tudi na energetskem nivoju. To ni samo... stvari poznam, ne bo nekaj, da sem terapeut, ampak delam v teh stvareh. Določeni fazi sem tudi nek medij od otroštva oziroma rojen medij. Dobro. Znam tako malo, kot je drotinca na zemlji. Mislim, da vsi smo tam nekje samo, a veste, včasih se zgodi, da vsako toliko malo bolj slišimo, pa lahko nekaj povemo, pa prenesemo. Drugač mislim, da smo vsi tam nekje, da moramo se krepko učiti z mano vred. Vsak dan po sebe. Hvala lepa. Prosim. Tako da, jaz mislim, bomo naredili itinerer, oziroma bomo naredili urnik. Jaz mislim, da bomo se potrudili za mesec do dva meseca vnaprej,
da vemo datume, da bi lahko, če bi se karkoli zgodilo takega, lahko tudi v bistvu uskočite in pridete malo kasneje. Bilo kaj, ja vse razumem, ampak zelo, zelo priporočljivo je to, da ste fizično prisotni. To je izjemno. Kdo jamra? Stanka, gospa Stanka. Aha, nekdo nam se, kako rečejo na Primorskem, nekdo se nam je zgrbil. Ok, še kakšno vprašanje? Ja, žal, fajn je, bomo se potrudili potem narediti nekje, če karkoli bi bilo, lahko tudi ostanete, se spočijete, ne vem, vse se bomo dogovorili, ampak jaz res preferiram, da ste fizično prisotni, ker bomo delali ne samo meditacije, takšne in drugačne vaje, ampak bomo kar se fino angažirali. Prvič, ko boste dali skozi, vam bo takoj vse jasno. A 19. potem ostaja datum? Ja, 19. obstaja. Vsi ti, ki smo se pogovarjali do zdaj, ki bi zdaj nova runda, te, ki se bojo odločili, da bi prišli zraven, bo povedala, ampak 19. mislim, da je manj ali več dan D. Dobro. Kaj pa, če bo tako dobro, da bomo vsi hoteli tam ostati? Veš kaj, reči piži, je tako. Mi imamo, saj veš, imamo energijski park, lahko se bo se sicer vreme bo začelo zdaj počasi baratavati zimsko. Ne to delo, tako. Komod boste lahko se sprehodili, odpočili, kakorkoli, samo jaz imam omejene ure, kar pomeni, vse to boste lahko počeli manj ali več brez mene, ravno zaradi tega, ker se veste, sobota je ponavadi, imam kakšen vikend, imam delavnico z drugo skupino, pa vmes še pride kakšne obveznosti, tako da me familija bolj malo videva, tako da moram tudi njim posvetiti nekaj časa. V glavnem, v linku imate v četu, sem vam postavil link do Google Forms, kjer se lahko prijavite. Valči prišel. Aha, novi muče. Tako da, tam se, kdorkoli zainteresiran, tam se prijavite, pustite podatke. Ampak dobro, dajmo še... Tehnikalije. To so tehnikalije, to bojo bolj taki, ki to vladajo. Meni rajši povejte, še kaj vas zanima, še kakšna vprašanja. Robi ima kaj iz ozadja, siva eminenca. Robi sam posluša. Vidim, da trpiš, ko črna žval. Ja, približal tako. Tako, kot ta tle pod mano spodaj. O, lepotička. Jo, kakšna buča je. Daj prideta z njo vse. Daj prita malo z njo. Daj jo malo smečkava. Zdaj še preveč živahna. Imamo mi še eno tako torpedo tukaj, ki je bo zihar zmatrala. Imamo še v sosednji bajti še eno. Joj, tudi imam me v leuriti. Zelo živo, zelo. To je onajka mešanka med labradorcem pa pa še nekaj, no. Nekaj lovskega kopalnega. Joj, pa kar šopa. Samo kratke dlake, mislim, tace. Ja. Hitra poko, kot torpedo. Dobro, mogoče še kdo, ki ni
da vprašam, mogoče Gospa punce, Danica, Danica, Šona. Še kaj, ali smo vse povedali? Nič. Kako so rekli? In vse tiho je bilo. A boste, povejte. Jaz samo, da vas vse lepo pozdravim, sem pač jo. Prišla poslušati, ker nisem vedela, kaj pričakovati in zato sem tiho. Dobro. Ja, kaj vas pa nasplošno zanima? Čisto tkule. Če mogoče vam kaj še. Na ta način, ko ponavadi, ko odgovorimo drugemu, vsi poslušajo, vsi zvejo kaj več. Ne vem, nimam vprašanj. Dobro, okay. Ampak vas zanima kakšno pač tole ezoterika, duhovnost? Seveda, zato sem tudi prišla poslušati. Bi rada kaj več zvedela, napredovala? Ja, mogoče recimo, ne vem, kaj to bo ob sobotah. V sobotah bo, jaz mislim, zdaj mi smo nekje navijali prvo soboto, ampak potem delajo kakšni pa vse. To bomo prilagodili čist urnik glede na skupino. Eni delajo ob sobotah, pa bomo probali zadovoljiti, bomo temu rekli, če se le da, vse potrebe in možnosti. Hvala. Je, bo par ur trajalo, štartali bomo tam nekje, mislim, ob 9, odvisno od zimskega časa, potem kako bo. In nekje, a pol bo pa stvar dogovora, ali si bomo prinesli kaj od doma, pa bomo privoščili si kakšno skupno malco, ali pa celo kakšen obrok. To je vse odvisno od skupine, od potrebe, želja, možnosti. Sem zelo odprta za take stvari, tako da se počutimo, če se le da, čim bolj udobno. In čim bolj sprejeto v končni fazi, zraven sam garali. To je bila mogoče beseda o tem, da če ste imeli tam že kukija pa par keramičnih ploč, da lahko kaj naredimo za pomaziti? Seveda, čuj, Mario je, lahko povem, mojster kuhne in kuhalnice, od takih jedi do drugih in sladic, tako mislim, da če bomo mal popihali na dušo, je tak Le, Marja, dober nas bo razvajal. Ki nas bo grel, se pravi štedilnik na drva, pa en plinski na 5,90 širok, se pravi 5 kol, pa plinska pečica. On je s to v petek vse prečekirali. Mario, boš tako ugotovil, da smo poluprofesionalno opremljeni. Ne, zdaj bi mogli že uno, veš, ko sonce posije, ne? Žal, vse veš, kako je žal, vse začenja takole bolj v zimskem času, v poletnem času smo se pražili in martinčkali, malo bolj eni niso, tako da v šola se začne ponavadi septembra, oktobra. Skratka, evo, ugotavljamo, da nam ne bo hudga. Še kaj mogoče, Šona, ti imaš kakšno vprašanje? Vse kdo? Ali smo vse povedali? Ja, bom mogel res vse ure sedeti, tam lahko vmes malo hodil. Čuj, ne samo, da boš vmes hodil, vmes se bomo morali še kaj pretegniti, pa zadihati, pa ne vem kaj, ne bomo samo sedeli. Boste morali malo migati? Daj ti pogledaj, što malo, prosim te.
Zaradi kakanja. Tomaja se jih razbudila, kaj Ah. pravi prišel. Moramo to, na te moramo pedeti, saj veste, majhni dojenčki. Da se ne igrajo. Ja, nič, če... Ne vem, če je to, ali če rabite še kaj več. Okay. Mogoče za tele to, nahajamo se v naravi, samo 14 km iz centra Ljubljane. Imamo kar Energijski lepo. park. Energijski park, tu boste tudi videli, tudi tam bomo izvajali kakšne dejavnosti, V toplejših tudi mesecih. seveda v toplejših dnevih. Tudi bomo izkoristili vse blagodeti, takšne in drugačne, v prostoru, ki je prav specialno temu namenjen, je kar velik, imamo tri WC-ja, tako da ne bo velik problem Zgužvo. z gužvo, kar je pomembno. Ponavadi spesnimo izvirsko vodo, ki jo imamo zelo dobro tle v okolici. Če Pade nas bo sneg, imej zeblo, lopato s sabo. prosim. Ko pade sneg, imej lopato s sabo. Dobro, to je tako in tako, bomo zelo veseli vsake delovne sile. Pri nas je vedno, kadar pade sneg in kadar je to kar Hitro vedno. splužijo preko Ljubljano. Ja, o to, kar pri nas je, ker morajo, imamo tle soseda, ki Avtobusna linija in na tem lokalni bedi, kulturni. je ob 5, 6 zjutraj, pri nas je že spluženo, ko v Ljubljani Se še komaj prebujajo. se komaj prebujajo. Tako da to res ni problem. Še kaj tazga, ne vem, trenutno nismo dol, ker smo res našponani, ampak res prostor je tak, ne samo energijsko Gojen. gojen, ampak je tudi umetniško obdelan. Imamo ogromno kristalov, ki so usklajeni, imamo orgonski generator dol, deležni boste še posebnih energij, posebnih obravnav, posebnih takih. To, kar imamo, bomo temu rekli v hiši na licu mesta. Super. Okay. Dobro, zadnje Dejanje. povabilo bi rekli, če še kdo ima kaj, če ga karkoli zanima. Drugače, dajte se, če ste se odločili, čim prej prijaviti, zaradi tega, da bomo vedeli, koliko nas je, ker nek minimum mora biti, torej 12 nas mora biti. Najmanj, in tudi ni zaželeno, da nas je več kot 24. Tako da imamo nekje nekaj limitiranega. Še vedno smo na razpolago, če boste rabili kakšno vprašanje, če bo kaj posebnega, specialnega, če bomo vedeli in znali, tu Smo smo. tu. Leon je bolj praktičen za tele Tehničen. tehnične zadeve, jaz sem bolj tako za letanje po luftu in to dobesedno. Danica, hvala za pohvalo za energijski park, Ja, ki si hvala. bila. Tako da, kot vidiš, veš, kje smo. Da se hitro priti, se pravi, v center Ljubljane, če ne padeš v hrano, v gužvo si. Ja, če ni konica. No, vse sobota je v redu. Ja, Ja, sobota po navadi je je v redu. pol ure, pa si pri nas. Polona, vidi, da imate pa plunc malo dlje.
Ja. Jaz ne rabim niti pol ure, a veste, ker sem zelo blizu vas doma. Super, o, to je super. Evo, vidite, da se vse zloži. Stojan, ti boš, ampak to ni problem, se bomo lahko zmenili. Če boš imel kakšen dodaten posel, planiraj ga, pa lahko prideš, prespiš. Tudi to je možno. Jaz zelo verjetno ne bom hodil, ker se mi zdi, da mi je to. Delič. Ja, da ni. Da se ni poklopilo. No? Aha, Ko se bo poklopilo, dobro. termini, čas, vse ostalo. Mislim, da imam še dosti vsega tega tu za bdeti, tudi okrog Dobro, svoje. če, a veš, In pa z veseljem, zdravo z mislimi. temu se reče, tako je. Na nas je, da povabimo, na vas je, da se odločite. Tako da veseli me, da sem te videla, kljub vsemu mislim, da boš še kljub vsemu kdaj pridrsal, pa si malo več časa vzel za pogledati park, pa še kaj. Lepo te je bilo videti, lepo, da si sodeloval. Hvala, z veseljem. Enako, itek smo v navezi. Velja. Ok, društvo. Držite se, pozdrav tudi vsem ostalim, tudi Šoni, čeprav se nismo videli ni slišali, ampak upam, da je bilo vsaj malo bolj razloženo, kaj se bo vse dogajalo pri nas. Kaj je razlika med vama dvema pa med ostalimi? Ne? Povej. Da vsi povejo 200-krat več, kot v resnici naredijo. Ne? Mi vedno povemo manj Ja, kot vi pa vi. poveste, tako vam rekel, 20% tistega, kar mi dobimo 150% ali pa 200. Ne? To je vsa A razlika. ni to boljše, Marja? Ja, Lepo je. te bo, saj veš, ti obljubljajo in ti pol pričakuješ, prideš tam in obesiš surlo do tal. Jaz to Ja. nisem osebno, ko sem hodila in se učila, nisem marala. Rajši povem manj in potem, ko boste prišli na licu mesta, vam bo jasno, a prodajemo bučke ali je to to. Zato smo se mi, takoj smo se videli takrat pred leti, smo se takoj oštekali. Ker imam jaz Res isto je. foro, veš. Pač narediš tako, kaj je prav, pa tako, kaj je. Ne ti Ja. spol floskole, uno, ti zato, da je modern, pa da se fajn sliš, pa ok, je to, pa on. Z tistega nimaš nič, ti se praznal. Ne? Marja, preveč ve, vse veš, Emšo je kljub vsemu, preveč veš, jaz vedno se hecam, jaz imam enega edinega delodajalca, to je dragi Bog, kar pomeni njemu polagam račune. Ne moreš se lagati, prej ali slej to butne ven, prej ali slej se pokaže, a si ti to, kar govoriš, ali si fejk. Ja. Čisto To simpel, se nekaj dosti za ni debatirati. dosti, to mi je jasno. Če ne vem, ja bom povedala iskreno, ne vem, se bom pa potrudila izvedeti. Mislim pa, da če nič drugega znam vprašati, da dobim pravi odgovor. Ja, veš kaj, to je že zelo velik, da znaš vprašati, je velik. Res je. Fajn bi bilo, da shranite chat, se pravi tam na chatu, če kliknete, pa tam so tri pikice na Aha, vrhu. to so Zato, navodila. da boste imeli, kako se temu reče, vse povezave v živo in takoj. Tega do predavnega tudi, jaz nisem vedel. Ampak vsak dan izveš nekaj Zveš novega. nekaj novega. Jaz sploh te tehnične zadeve, tako da to je Leon, tle, tata, mata, jaz samo rada vidim, ko vse ženske, da je narejeno. Reči, piši, spoznam se, pa kaj dosti ne na to. Ok, društvo. Še enkrat, Tako. lepa hvala za sodelovanje, za vprašanja, za vašo energijo in prisotnost. Upam, da se boste odločili vendarle prideti
na delavnico, pa da bomo skupnimi močmi zaorali, tako kot se šika. Okay, hvala. Hvala. Hvala vam. Držite se. Hvala. Adio. Adio. Adio.